Tako, sami veste, mi smo v bistvu na pobudu zveze formirali letnike 89 in pač mlajše. Dobili smo povabilo iz strani italijanske nogometne zveze. Osebno mislim, da je to pametna zadeva, da na nek način, kljub temu, da ni uradnega prvenstva, da mislimo to luknjo, ki bi nastala in da pač na nek način tudi imamo neuradne prijateljske tekme. V tem primeru sem to akcijo vodil jaz, na pobudo predsednika, glede na to, da še ni izbran selektor, to pa bo selektor izbran in to bo v najkrajšem času, bo on postavil določene pogoje in te igralce načrtno spremljal skozi leta tekmovanja in na nek način pripravilo bazo potem za člansko reprezentanco. V torek na Škofijah, v sredo v Ilirski Bistrici, dve tekmi z Italijo, ki vemo, kaj pomeni v svetovnem futsalu. Ja, Italija prihaja sem s 18 igralci, na nek način tudi vodi kampanjo promocije tega futsala in pa tudi se intenzivno pripravlja, da črpa iz te baze kasnej tudi pa reprezentante. Jaz sem dobil v tem tednu DVD, pogledal se ga bom danes oziroma tokom jutrišnjega dne in na nek način gremo obremenjeni. Mi smo naredili 3 izbore in iluzorno je pričakovati, da smo karkoli igrali. Celo malo problema bom imel, da bom se pač odločil za te igralce, ki so v tem trenutku najboljši. Mislim pa, da vsi fante, ki so na tem zboru bili, dejansko zaslužijo dres. Dobed mi vstopil, tako sem njim povedal, v negativnem smislu. Vsi so dobri igralci, je pa dejstvo, da prihajajo z zelo različnih področji, pa ne mislim geografsko, ampak na nek način z različnih klubov in pa načinov. Ampak v osnovi z nekim sistematičnim delom, ko sem rekel, ko bo kasneje postal nekdo selektor in bo lahko spremljal, mislim, da je to spet nek potencial in pa neka baza za AA selekcijo.